Včasih se o oralnem seksu ni ravno veliko govorilo, sploh v času naših babic in pa dedkov. Danes pa je to zelo, zelo aktualna tema, o kateri bova danes govorili seksualno terapevtko Vesno Jarc. Živjo, Vesna. Živjo, Leja. Zakaj je oralni seks tako zelo pomemben? Oralni seks je del seksualnega procesa. Se pravi, za nekatere je to predjed, ne, kot del neke predigre, za nekatere je to glavna jed, recimo tudi za tiste, ki želijo ohraniti nedolžnost do poroke, recimo se poslužujejo samo oralnega seksa. Oralni seks je pravzaprav zelo stara zadeva, že to tudi živali uporabljajo, recimo, ne, če jih opazujemo v zapiskih oziroma slikah v starem Egiptu in Grčiji, opazimo polno slik, se pravi, to ni neki novega, ampak je to pač pomemben del. Ni nič kaj umazanega, nekateri pa mislijo, da je to nekaj umazanega in se tega ne poslužujejo, ne? Zakaj? Ja, najprej bi rekla, ne, oralni seks je ravno tako pomemben za ženske kot moške. Nekateri pravijo, da je moškim bolj pomemben kot ženskam, ampak bi rekla, da to ne trdi. Zdaj pa imamo ljudi, se pravi, ki jim je to neznansko všeč, ki jim je celo bolj všeč kot pa sama penetracija. So ljudje, ki jim je tako tako, recimo, in nekateri, ki so absolutno proti temu. Zdaj, nekoga, ki je absolutno proti temu, je nesmiselno siliti, ampak seveda, če še tega ni poskusil, ne? Nekdo, ki je to poskusil, pa ima slabe izkušnje, potem pač mu to ni všeč, ampak nekdo, ki tega ni poskusil, pa je absolutno proti, pa je mogoče vseeno dobro prepričati, da poskusi, kakšne užitke lahko nudi. A kako bi se pa mogel vsak oralni seks začeti? Ja, oralni seks bi se najprej začel, se mora najprej začeti v kopalnici. Ne? Higiena je zelo pomembna, da so spolni organi čisti. Zelo je pomembno, predvsem za moškega, recimo, ne? Ker pač pri ženskah se feromoni izločajo skozi urin. In za nekatere moške je to zelo privlačno, pa jim ni všeč, če se ženske umijajo. Medtem, ko se pri moških feromoni skozi pot izločajo in recimo sam penis potem ima zelo neprijeten von, če ni čist, recimo, nabira se ta umazanija pod kožico, recimo pri moških, ki niso obrezani, recimo, ravno tako se tudi pri ženskah nabira ta umazanija pod to kapico klitorisa, ne? Zato je tako zelo pomembno, da se pač prej umijajo, recimo, če to zanje. A mogoče kakšni moški tudi zaradi tega nočejo izvajati, zdaj mogoče od tvojih klientov, ki slišiš, mogoče mislijo, ne vem, da pa pride urin iz klitorisa, veliko takih zmotnih predstav je, ne? Ja, sicer, ne, če pojava samo urin je zelo sterilen, ne? Tudi recimo sama sperma pri oralnem seksu je pravzaprav zelo čista in brez bakterij, recimo, ne, ker ima ene ženske težave, a to pogoltniti, a to ne pogoltniti, sperma ima tudi različne okuse, odvisno od prehrane, ne? Nekatere ženske to izpljunejo, nekatere pogoltnejo, nekatere ravno zaradi tega nočejo izvajati, recimo, oralnega seksa. In urin pravzaprav prihaja iz sečnice, ki se skriva v bistvu pod klitorisom. Kako bi se pa mogle ženske lotiti obdelovanja moškega penisa? Je kakšen nasvet? Ja, moški penis je v bistvu ravno tako občutljiv, ne? Se pravi, ni treba zdaj tako grobo pristopiti. Ne? Nekatere ženske so zelo močne, pa ga kar zgrabijo, pa potem recimo začnejo z samo felacijo. Najboljše recimo, kako se naučiti, je, da se moškega opazuje, kako masturbira, ne? In potem vidiš. Seveda zdaj sam oralni seks ni sama tehnika, ne? Ampak je zelo pomembno poznavanje čustvenosti partnerja. Ne? Se pravi, da sta partnera tukaj čustveno povezana, zelo pomemben je pogovor. Ne? Se pravi, partnera, ki sta povezana, se lahko o teh stvarih pogovarjata. Kaj je v redu, kaj ni v redu, ravno tako pri ženski, ne? Je treba pristopiti zelo na nižen način, počasi, vedno treba iti v krog. To, ko smo že zadnjič o klitorisu govorile, da pač mora biti segret, da ni boleča, recimo, sama masaža oziroma oralni seks. Ampak veliko moških začetnikov pa sploh ne ve, kako bi upletali s tem jezikom spodaj, a ne? Jaz sem prebrala en nasvet na internetu in sicer piše, da bi moški en nasvet naj uporabljajo jezik tako, da ga vrtijo kot abecedo, ne? Začneš črko A, B in potem tako krožijo po klitorisu. Je mogoče ta nasvet pravi?
Tudi bi bilo v redu, ne? Problem je pri fantih oziroma moških, ko gledajo pornografske filme in pornografski filmi so posneti tako, da pač gledalci vidijo, kaj se dogaja, ne? In v resnici tiste ženske ne uživajo, ne? Se pravi, sam oralni seks ne deluje na tak način. Se pravi, moški morajo pač se pravi preizkušati, ne? Ker je klitoris različno obživčen, da vidijo recimo, kaj je za tisto, kar je pravzaprav za žensko v redu, mora opazovati njeno telo, recimo njene reakcije, včasih so dolgi potegi, včasih so kratki potegi, včasih so globoki, počasni, hitri, se pravi, morajo se spreminjati, ne? In morajo najti tudi tisto občutljivo točko, ženske mu mora dajati pa navodila, tukaj ja, tukaj ne, tukaj bolj močno, tukaj recimo ne, ne? Se pravi, zopet komunikacija je potrebna in na eni in na drugi strani, ravno tako morajo moški sporočati ženski z vzdihom, recimo, ne, ali pa če se moški recimo premika pred tem, potem mu mora ženska pač na tak način slediti recimo za samim moralnim seksom, ko pa začne recimo malo globje vzdihovati, potem pa ve, da se nekaj dogaja recimo, ne. Ja, pa tudi ni pomembno je, da se pravi, da se ženska ali zdaj liže ali se ne samo penis, ampak da se posveti tudi modom, ne. Če moškemu vreda, ampak tudi z njimi je treba biti zelo nežen, ne, ker to je zelo močna bolečina lahko. Upam, da smo kaj pomagali našim gledalcem, da bojo mogoče lažje zadovoljiti svoje partnerje. Zdaj so na vrsti oglasi. Po oglasih pa Jureta Godlerja čaka eno tako prav posebno presenečenje.